Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če imamo kakšno tehno vprašanje naših gledalk in gledalcev, režija, če ne pa nadaljujemo z razpravo, ker sta dve repliki sta sicer bile prijavljene. Dobro večer. Imamo kakšno vprašanje? Ne. Ja. Ja, dobro večer, izvolite. Dobro večer, oprostite, nisem vedela, da sem... Kar izvolite, kar postavite. Dovolite, jaz bi imela vprašanje za gospoda Odeta in gospoda Zalarja. Izvolite. Gospod Zalar je dvakrat rekel, kako smo v Sloveniji že lačni in tako dalje, kako je to žalostno. Veste, spadam v čas, ga bom vprašala. Spadam v čas, ko se spominjam Maribora, prekrasnega, bogatega, veselega mesta. To je bilo odlično mesto, odličnih trgovcev, bankirjev, samo če omenim Benka in Huterja in tako dalje. Tega se spominjam zelo, zelo živo. To je bilo eno najlepših mest za nas in cvetočih. In kje je Maribor danes? To in to me... Strahovito boli, kaj ste, gospodje, naredili iz tega. In vi se sprenevedete, neverjetno. Gospod Zalar, samo vas vprašam, kje je naš slovenski denar? Kam? Zakaj mora biti narod lačen? Kje je naš slovenski denar? In to mi povejte, to obrazložite. Vi dobro veste, kje ta denar je. In kaj se v Ljubljani dogaja? Kako strahotno zapravljanje, kaj se dela? In tega ne vidite. Prosim lepo, dajte odgovor. Dobro. Mi na to, kje je Hvala lepa. Verjetno bo težko, gospod Zalar, ni bil sicer finančni minister, bil pravosodni minister. Izvolite. Ja, ne, smo se pa seveda ukvarjali z problemi socialne stiske ljudi, tudi Maribora. Maribor je pač, danes smo o tem že nekaj rekli, utrpel največjo, največjo ceno osamosvojitve je plačal Maribor, v bistvu, ne, mislim. Tam je zdaj stopnja brezposelnosti izredno visoka, mislim, da je že dosegla 18%. To je za eno tako majhno državo, kot je Slovenija, in za drugo največje mesto res izjemno visoka stopnja brezposelnosti. To je seveda povezano z propadom nekaterih gospodarskih uspešnih v preteklosti sistemov. Deloma so ti sistemi propadli zaradi izgube trgov, deloma pa seveda tudi zaradi tega, ker tisti, ki so jih vodili, niso znali teh sistemov upravljati na primeren način. Večina podjetij je šla na mariborskem območju v stečaj, nekateri v teh stečajnih postopkov še zdaj niso zaključeni in znotraj teh postopkov se nekaj tega denarja še vrti, če smem tako reči, ampak to je seveda zdaj zelo majhen delež. Od tega seveda Maribor kaj dosti ne bo imel. Nekateri od ljudi, ki so bili neposredno vpleteni v določene malverzacije, so se znašli tudi v kazenskih postopkih. Nekateri od teh postopkov so tudi že zaključeni in so povezani prav z preomenjenimi stečaji. To je vsega obžalovanja vredno, ampak žal je bil to pojav, ki ni značilen samo za Maribor, ki ga je Slovenija doživela praktično na celotnem območju. Maribor je samo prvi na udaru. Kasneje se je pa to seveda dogajalo tudi drugod, v Novi Gorici, in ne nazadnje tudi v Ljubljani. Zdaj, gospod Fišovec bo verjetno pomagal tudi odgovoriti na to vprašanje, ampak mene zanima, meni se zdi, ne, v bistvu zdaj, ne morem tako natančno analizirati stvari, ampak tam je ljudem prekipelo zaradi radarjev. Ne? To se pravi, vi si lahko privoščite kakršnekoli malverzacije, kazniva dejanja in niste kaznovani, nas bote pokaznovali za vsak kilometer in to je bila tista točka, ko gre preko. Ne? Vsakič v zgodovini se najde ena točka, ko pač nekomu se nekaj zgodi in prije do revolucije, ampak to se mi zdi, da je bila tista točka, da bi še vse potrpeli. Ja, če ne bi pač, se to zgodilo. Radarji so pač bili povod, ne, zdaj že skoraj več ni, ne, oziroma polovica jih več ne dela, ne, zdaj že fizično izginjajo, čeprav ceno bo na koncu plačalo mesto za to. Ne. Ampak gospa, ko je govorila o Mariboru, ja. Cvetočem Mariboru, to je Maribor med obema vojnama. In potem je začel Maribor plačevati ceno. Ceno, da je bilo nemško mesto, bil je kaznovan po drugi svetovni vojni, torej dobili smo sicer politično svobodo,
del Slovenije, postal del, tudi politično del Slovenije zaradi upora Maribora, Maistrovih borcev, ampak mesto je bilo kaznovano. Leta 1945 je bilo kaznovano, naredila se je ena zelo močna, ne samo hladna zavesa proti Avstriji, ampak ogromno kvalitetnih kadrov je bilo zdaj kreti odpeljanih oziroma razposlanih po Sloveniji. Ne, in tudi način vodenja mesta je bil način vodenja s trdo roko. Ta trda roka se je mehčala šele v drugi polovici 80-ih let, ko se je mehčala celotna situacija v Sloveniji in v vzhodni Evropi in v svetu. To se pravi, gre za neke globije stvari, gre za globije zadeve. Ne? Ki niso vezane v bistvu za... In to, da je Maribor je bil močno industrijsko mesto, drugo najmočnejše industrijsko mesto v Jugoslaviji, ampak kljub vsemu je že v času Jugoslavije po raznih kazalcih že bil zelo nizko... To je bila v bistvu neprimerno. Zelo nizko, ja, v Sloveniji, ampak kljub vsemu, veste, industrija, ki na veliko propada, sama po sebi ni tako problematična. Ne? V Mariboru propade tam, zato ker se ni bilo volje, da bi se razvijal. Ne? 40 km severno je pa nastala nova tovarna, ne tam, ima drugo znamko. Ne? Hvala Bogu, da je nastala, ker je tudi dosti delavcev iz tam, zdaj tam dela. Ne? Kjero mislite? Mislim? Ja, Štajer, ne? Južno od Graca. Ja, seveda, to je velika zadeva in dosti ljudi tam dela. Ne? Mariborčani delajo do 40-50 km severno od Graca. Ne? Hvala Bogu, da je delo. Ne? Zdaj se že v lokalnem časopisju pojavljajo direktne povabila k delu nemških, avstrijskih firm. Ne? Uh-huh. No, tako da je Maribor bil politično, kulturno in ekonomsko kaznovan. Ne? In tudi sama tranzicija, mariborski tamov štrajk, ne? Ki je bil nekako uvod v velike socialne pretrese. Leta 91. Že prej, to je sredina 80-ih. Ne? Ko se je dosti polagalo v Jugoslaviji, da bo na ta način preko Maribora in tako naprej bilo možno razbiti tudi politično vodstvo slovensko, do česar ni prišlo, ker se ljudje niso pustili zmanipulirati. Torej, Maribor je plačal blazno ceno. Ne? Blazno ceno in še vedno plačuje to veliko ceno in enostavno za kozmetiko ne bo mogoče potešiti pričakovanj ljudi. V bistvu. In pričakovanj ljudi, pričakovanja so upravičena. Dobro, jaz bi še takoj, če imamo še kakšno vprašanje, sicer pa potem gremo na replike, ki so še ostale. Dobro večer. Dobar večer. Ja, izvolite, na kratko bi prosil, če imate. Jaz poslušalka iz Celja. Ja. Najprej lep pozdrav vsem skupaj, temu našemu pametnemu omizju. Bi pa rada zastavila vprašanje dr. Lovru Šturmu. Izvolite. Namreč, velik prijatelj Janeza Janše je in zdaj le že dva dni poslušamo o vseh teh butastih spremembah, ki si jih Janša zmišljuje. A se vam ne zdi, da vse te njegove spremembe vodijo v enopartijski sistem, ki smo ga imeli pred 22 leti, a bi Janša rad bil drug Tito in imel svoj SDS sistem? Čeprav na drugi strani zanika obstoj SFRJ, kar je dokazal tudi s tem, da so upokojencem jemali pokojnine, ki so si jih zaslužili pred 50 leti. Hvala lepa. Dobro, izvolite, gospod Šturm. No, zahvaljujem se za vprašanje. Je pa seveda odgovor, ki ne bi bil vsebovan, češ, da želi postati sedanji predsednik vlade. Drugi Tito nesmiseln, kajti številne spremembe, ki jih predlaga, je mogoče doseči ne samo z navadno parlamentarno večino, ampak z ustavno parlamentarno večino. To pa pomeni, da bi praktično pri teh spremembah morale sodelovati vse parlamentarne stranke. Torej, ne bojte se, gospa, ne bo prišlo do ničesar, kar bi bilo podobno nekdanjemu sistemu. Dobro, izvolite, gospod Tode, čakate na repliko. Mislim, kaj je sploh možno, v bistvu, zdaj, če zelo poenostavimo zadeve, ali so se te strankarske vodstva, ali pa ne glede na to, ali so pač v vladi ali pa v opoziciji, sploh zavedajo, kakšno je stanje v državi, oziroma kam pelje ta celotna zadeva. Ker mislim, danes so pač... Ob teh predlogih so bila obtoževanja, mislim, zdaj, če bereš vse te reakcije na te predloge, ne bi jih našteval vse tu od SLS-a, Nove Slovenije, Desosa, ki je proti kakršnim koli predčasnim volitvam, potem Viranta, ali pa SD-a, ne, bistvo, ki pravi, da je to neki
manever. Samo mislim, jaz mislim, da sodeč po teh reakcijah se v bistvu politična elita ne zaveda. Resno se, kar je zelo nevarno. No, jaz že ves čas to govorim v zadnjih dneh, ko sem imel nekajkrat priliko to povedati, ampak dve stvari bi pa predno bi vam odgovoril, ja, posebej poudaril. Poglejte, že naše omizje je ta predlog zapeljal na neke akademske diskusije o volivnem sistemu, proporcionalnem, večinskem in tako naprej. Ne? Ki so, to so odmaknene stvari, to niso, tudi če bi bile uvedene, to niso spremembe, ki bi nam lahko v sedanji situaciji pomagale. To se pravi, in tako bi lahko šli na strokovni ravni od predloga do predloga. In bi videli, da vse skupaj je lahko kaj tudi relevantnega, verjetno je še najbolj realen. Referendum, v bistvu, mislim, referendum je že itak skoraj, saj strokovno potrijem, je že popolnoma pripravljen kot nek poseben model, vendar verjetno nima smisla, da ga sedaj natančneje obražužim. Zanimivo je, ne, kakšna rešitev. Ja, predvideno je, da bi poznali zavrnitveni referendum, to se pravi, da bi moral tisti, ki bi zavrnil, hotel zavrniti zakon, v bistvu, oziroma, ja, in bi moral doseči 25% glasov vseh volivcev. To se pravi, bi moral najmanj 25% vseh volivcev. Vseh volivcev. Vseh volivcev glasovati za zavrnitev zakona. To je bil, to bi od 1 700 000 ja, volivcev. To se pravi, bi ne, toliko volivcev ni, to je prebivalcev. Ne, koliko je volivcev, ne vem čistočno v zadnjem času, pa jih je presenetljivo veliko. Je, mislim, da jih je 7 700 000. Mene je tudi presenetljivo. Zdaj pri predsedniških volitvah, da je bilo objavljeno. Vidite, in nas je zapeljalo in tudi politične stranke so nenadoma začele razpravljati o teh zadevah, ki so tu predlagane, o katerih je možno razpravljati, zlasti recimo o odpoklicu županov, ne, to se očitno ponuja. To se pravi, da bi občinski svet oziroma imel možnost odpoklica župana? Ja, pa ni župan. To ni enostavno. Župan je izvoljen neposredno. In poleg tega se lahko razpoloženje v občini spremeni, ali potem bomo kar med njegovim mandatom rušili župana. Veste, zadeve niso tako enostavne. Zelo lepo se sliši, ko gledaš mariborski edino, primer. Edino, če bi župana izvolili iz občinskega sveta, ne, to je varianta. Ja, to je varianta. Ja, izvolite. To je čisto preprosto. To je stvar politične kulture. Ja. Ne, to je stvar politične kulture in se te ni treba zdaj tu neke, ne vem kakje, sistemske pogruntavščine pa politične kompromise. Skaj, to je stvar politične kulture. In nekulturno je, da mariborski župan še vedno vztraja na županskem mestu. Pika. No, da končam. Tudi se s tem strinjam, ne. V bistvu mi je bila še najbolj všeč razprava kolege, ki je sociolog, ki je zagrabil stvar na pravem koncu. Moram pa reči, da nekaj me pa moti. Mora biti preveliko poudarjanje posebnosti Maribora. Ne, pa ne mislite, da zanikam posebnosti, ampak to je premalo za oceno sedanje situacije. Sedanjo situacijo je treba globoko oceniti in analizirati in mislim, da so skoraj sociologi tisti, ki so najbolj poklicani. Po mojem mnenju so te zunanji vzkliki, zunanje parole samo nek simptom nečesa globjega, ki pa je v bistvu ena določena stopnja brez perspektivnosti za določene kategorije ljudi, mlade ljudi. Številne mlade poznamo, ki kar doma živijo, ker ne dobijo zaposlitve, živijo pri mamici lepo, še kar naprej. In tako da, veste, to je treba o tem razpravljati in zato se je treba pogovarjati predvsem o teh ekonomskih ukrepih, ki bodo uspodbudili razvoj toliko, da bo prišlo do ustvarjanja novih delovnih mest. Ne? In dobro, zunaj nas gledajo, ni vse res, kar se trdi, na kaj so pozorni. Državni holding nima nobene zveze z
to finančno stabilizacijo. Nima zveze zato, ker je to samo ena izmed oblik gospodarjenja z državnim premoženjem in ta se bi mirno odvijala tudi naprej v okviru AUKN-a. Zvezo pa ima ta sistem pokojninski in zelo trd oreh bo trg dela. Ne? Ker tam bo pa izjemno težko spraviti na isti imenovalec, istega itak ne bo, ampak na nekaj skupnih izhodišč delodajalce in sindikate. Ne? Potem pa imamo še mora biti nekaj, seveda bančni sistem je ravno tako treba sanirati, to, potem pa se iti malo keynesijanstva. Zato sem jaz tako proto, se pravi, vloge države pri vzbujanju gospodarskega razvoja in se do določene mere upreti privatizaciji vsega. Recimo zdravstva, šolstva, Vse je bila celo v tem ukrepu je bil kanček privatizacije pri radarjih, ker je to prevzela zasebna firma. Zasebna firma je prevzela in je s tem del represije prešel v zasebništvo. Vidite, to so te pravi problemi. Izvolite, gospod Šturm, vi ste hoteli repliko, ampak se mi zdi, da je pomembno zdaj, kaj bo pomirilo ljudi, ne, v bistvu, kaj je tisto, ali bo pomirilo to, če se bodo politiki pač sedli skupaj in ne vem, ali je rešitev to, da bi recimo naredili neko veliko koalicijo, ki je tudi predlagana tu z SD-em, ne, veliko se špekulira, da bi Lukšič potem Pahorjevem uspehu vstopil v Janšovo vlado in bi potem se tako reševala zadeva. Kakšne so tu v bistvu politične rešitve, ki bi zadovoljile ljudi? Ja, glejte, to so načini rešitev. Ampak vendarle, vsaj dve stvari bi mimo grede še komentiral. Najprej trditev, da državni holding ni reformni ukrep. Zelo pomemben reformni ukrep je tudi državni holding, ki doslej popolnoma razparcelirano državno premoženje, ki se vodi v treh ali štirih različnih inštitucijah, spravlja v sistem, ki omogoča preglednost na njem. In seveda tudi presojo, koliko je to premoženje vredno in kako z njim optimalno upravljati. To je ne nazadnje povedal tudi tisti finančnik slovenskega rodu Egon Zakrajšek, ki se na take stvari najbolje spozna. Včeraj je bil v financah, ki je ta ukrep, kot tudi vse druge reformne ukrepe vlade, ocenil kot izjemno dobre in kot take gledal tudi vse pomembne tuje institucije. OECD se je zauzemal za agencijo. Ne, OECD. Ja, seveda se je. Sam sem bil, sem gledal sam dokument. Jaz sem bil pa sam na sestanku z Gorijo, ko je podprl vse te ukrepe, vključno tudi v holding, na Bledu. Osebno. Če lahko se bom, ampak če se vrnem k nečemu drugemu, ker se mi zdi zelo pomembno, ker je načel gospod Fištravc, ko je omenil simbolično, ne, da rešitev za Maribor je 40 km severno in se je potem tudi skazalo, da je to on stran meje. Ne. Žal, ne, bomo rekli. Glejte, Slovenijo in Avstrijo ločijo karavanke, pa pri vas pa reke, pa potem je pa že nižina. Ne? Ampak vendarle, ljudje so na eni in drugi strani isti, približno z enakimi kulturnimi in delovnimi navadami in je povsem pravzaprav nerazumljivo, da je ta trenutek Avstrija tako visoko uvrščena, Slovenija pa tako nazaduje. Še toliko bolj, če pomislimo, da pred drugo svetovno vojno smo Slovenci že skoraj da ujeli Avstrijo. Ujeli smo jo po plačah, po pokojninah, po bruto domačem dohodku. Zaostali smo takrat leta 40 samo za 10% za avstrijskim obrečem. In smo bili nad Italijo, bili smo nad severno Italijo. Takrat. To se pravi, v bistvu gre za, kriv je sistem od, ne samo od teh zadnjih 20 let, ampak 40 let, hočete reči, bi se zaostali. Ne, kar od 45. leta naprej. Dobro. Ampak pustimo to. To hočem reči. Kaj
storiti? Zelo preprost odgovor politiki in vsem. Čim bolj se približiti rešitvam, ki jih uporabljajo v Avstriji. Uporabiti, če se le da, zakonodajne rešitve, ki veljajo tudi tam. Uporabiti gospodarske ukrepe in druge prijeme, ki jih uporabljajo oni. Enako gospodarsko politiko, enako politiko, tudi varčevanja in reformnih ukrepov, oni so to storili. Za nas se mi zdi, je to najbolj oprijemljiv rezultat, se na vse zadnje, se naše ljudje tja hodijo delati. Namesto, da bi delali pri nas. Jaz bi samo, in mislim, da je to dovolj pomenljiv signal za našo politiko. Naj zelo resno, zelo resno, skuša preiskati paralele. Sosednjih držav, proučimo dele in ja, držav. Ne sosednjih, jaz bi rekel, kar Avstrije. Ljudi to tudi poznajo. Vedo, to je, Slovenija to pozna. Ne? Jaz bi samo prosil režijo. Pa še ena prednost je, tu bi lahko izkoristili tudi znanje naših koroških Slovencev, ki so dvojezični in bi lahko opravili zelo veliko koristnega dela. Tudi recimo konkretno na področju sodstva, da bi povedali, zakaj v Avstriji praktično ni nobenih sodnih strankov in kako so do tega prišli, in da bi njih vprašali, dajte, povejte, kaj pa, kako vi gledate, kako bi se mi skopali iz teh problemov, ki nastarajo? Jaz bi samo prosil, če lahko režijo, mislim, da nekdo nas že dolgo čaka. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Halo. Ja, dobro večer, se slišimo, ja. Se slišimo. Halo. Ja, lahko postavite vprašanje. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Jaz sem gledalec iz Ljubljane. Rad bi samo en komentar. Izvolite. V teh 20 letih državo vodijo razni farmeri, psihopati in podobni. To so dokazali tudi dele demonstracije, ki so bile, ni samo to mišljenje. Predlagam, da država prepiše švicarski zakon ali zakon Danske ali podobnega gospodarstva in so vlado in druge, ki so vodile tole državo 20 let, ki obljubljali Švico, naj grejo na Goli otok ali v Kočevski rok, kjer je velik prostora. Hvala. Hvala lepo. To je bilo kar, bom rekel, že na meji okusnega, v bistvu, ne, glede na travme, ki so v slovenskem narodu, ampak vseeno, to je vaše mnenje. Zdaj, če se vrnemo k temi, vendarle, se mi zdi, da pač ljudje pričakujejo neke velike, spektakularne rešitve, ne, nekih popravkov, ali je, kaj bi zdaj, bistvo, oziroma nekateri celo govorijo, da je boljše, da pride trojka, da si bolj želijo trojke, kot pa mislim, to so nekatera mnenja, v bistvu ljudi, ki, da bi boljše, da nam vladajo od zunaj, ker si sami ne znamo vladati, v bistvu. Mislim, to je nekaj, kar si jaz gotovo ne bi želel, da mi pride nekdo od zunaj. Zakaj smo se pa mi odločili za samostojno državo? Ravno zato, da se že enkrat izvijemo iz objema od zunaj, da tako rečem. Me je pa nekaj presenetlo v tem predlogu za spremembe političnega sistema, o katerem danes govorimo, ki ga je SDS predstavila. Namreč na nek način duh trojke veje skozi en predlog. In ta predlog je naravnan na to, da naj se v Sloveniji konstituira nov sodni svet, v katerem bojo sedeli tudi tujci. In to sodniki iz nekaterih držav Evropske unije in še nekateri drugi tujci. Na ta način pravzaprav SDS sama že uvaja ta princip trojke ali z drugimi besedami tujcev, ki bodo bolje vedeli od nas, kaj naj mi tu naredimo, zato da bomo s to državo lahko upravljali. To se mi zdi absolutno nesprejemljivo in me pravzaprav čudi, da se je nekaj takega sploh prikradlo v ta dokument. Jaz ne vem, je dr. Šturm pri tem sodeloval kot pravnik, ki pogosto svetuje tej stranki. In če je, bo gotovo znal pojasniti, kaj so s tem mislili. Ampak take modele najdete samo, veste kje, v tistih državah, ki so se znajdle po vojnah, po konstituiranju v nemogoči situaciji. To najdete na Kosovu, pa v Bosni,
pa v še nekaterih drugih protektoratih. Ne pa v samostojnih državah. Lepo vas prosim, kakšni tujci? Mi imamo dovolj intelektualnega potencijala v Sloveniji za vse funkcije. Ne? Čeprav se zdi, da v politiki ne manjka prostor za ženske. Mislim, da v naši politiki imamo problem, ker enostavno ženske ne pridajo do izraza, ne pridajo v vlado, v vladi imamo, mislim, da zdaj eno žensko, če se ne motam, in tudi sicer ne, nekako jih ne spustimo zraven. Dajmo narediti tu reformo v pristopu, pa boste videli, da bo prišlo do izboljšanja na boljše. Jaz še vedno trdim, da so ženske zakon pri nas. In tu pa imamo mi en hud primanjkljaj. Ja, gospod, ki ima seveda tudi svoje lahko sistemske kolenje. Izvolite, gospod Štulin, ja, verjetno bo moral neposredno je bil izvan. Ja, sem bil že izvan, da pojasnim. Ne, nisem sodeloval in tudi ne poznam teh predlogov več kot jih časopisja. Pač pa delno pa razumem glede samega sodnega sveta, kajti malo številne so države, v katerih bi imeli sodniki v sodnem svetu večino. No, to je pa evropski standard, veste, gospod Šturm, ki je Svet Evrope vzpostavil, ja. Da morajo imeti sodniki tu odločilni glas v sodnih svetih. Tako da to je že dolgo časa evropski standard. Ne, in ga je Slovenija povzela čisto pravilno. Ni. Zelo malo številne so evropske države, med vsemi 27 članicami države Evrope je to bolj izjema kot pravilo in to v tistih državah, kjer ni sodnih zaostankov. Ampak recimo, če ostanemo pri teh pri sodnikih in pri pravni državi, zdaj predlog je, da se ukine, da se uvede ta poskusni mandat za vse nove sodnike in da se uvede reelekcija. To pomeni ukinitev, če prav razumem, jaz se je to ukinitev trajnega mandata sodnikov ali preverjanje samo, v bistvu, kako je to mišljeno, to je no, verjetno gospod Šturm. Tudi to, mislim, sem pravil, kar sem prebral, ampak recimo poskusni mandat sodnikov poznajo tudi v Nemčiji. Dobro, to je, ja. Ja. To je nekaj, kar je poznano in kar je po mojem prepričanju bi bilo lahko samo koristno. Vse mi poskusni mandat že imamo. Mi ga že imamo. V zakonu o sodniški službi je predpisan poskusni mandat zaradi tega, ker je treba sodnika začetnika prvi dve leti sodniške službe vsako leto posebej oceniti in ta sodnik lahko dobi tudi oceno, da ne ustreza sodniški službi in mu po samem zakonu mandat takoj preneha. In to določbo sodni svet v praksi tudi uporablja. Tako da tukaj gre spet za nek poskus prikazovanja javnosti nekih velikih sprememb, ki pravzaprav sploh ne predstavljajo nobene spremembe. Očitno ne deluje, ne? Ker še doslej, mislim, da se to še ni zgodilo ali zelo redko. Večkrat se je že zgodilo. Doslej sam nihče v bistvu tu ne pove pravzaprav, da mi sistem na tem področju imamo vzpostavljen. Tisto, česar pa nimamo, pa bi lahko imeli. In je prejšnja vlada, Pahorjeva vlada, to pripravila, konkretno na našem pravosodnem ministrstvu je to nastalo, pa je, da bi se lahko vzpostavilo obvezno usposabljanje kandidatov za sodniško službo. Kaj pa, ja. Kaj pa s tem reelekcijo, v bistvu, kako ste vi to razumeli? V bistvu, a to pomeni, v bistvu, da se preverja sodnike, oziroma bilo je govora, da naj bi bil neki inšpektorat znotraj ministrstva za pravosodje. To sta dve različni stvari. Dve različni stvari. Ja, pri reelekciji se težko znebiš vtisa, da gre pravzaprav za nek ponoven poskus lustracije. Mi smo imeli leta 1995 v Sloveniji veliko reorganizacijo sodstva, ki je med drugim prinesla sodnikom tudi trajni mandat. Pred tem ga sodniki niso imeli. Do 95. In takrat so morali vsi sodniki, ki so bili do leta 95 že sodniki, ponovno, tudi če je bilo to sredi mandata, ja, omejenega mandata, ponovno v parlament, Na predlog sodnega sveta preveriti, če jim parlament podeli mandat. In mi smo ta sistem vzpostavitve teh preizkusov že imeli leta 95. Zdaj se pa seveda poskuša predvsem z eno za javnost morda všečno potezo, ker se dobro sliši, ne? Preverili jih bodo, ne? To pomeni, da bojo še enkrat preverili mandate, ali kaj še enkrat potrdili mandate? Vsakega sodnika, vsakega, od prvostopenskega do vrhovnega, ker tu predlog ne dela nobenih razlik.
Tudi ne vem, če še niso še tudi ustavni sodniki zajeti zraven. Me ne bi presenetilo. Ampak, lejte, to je popolnoma nesmiselen predlog in tudi sicer strokovno povsem neustrezen. Tudi tukaj je tudi pravnik dr. Virant včeraj zelo ostro zavrnil kot kot pravzaprav nekaj vrste strokovni zmazek. Dobro, ampak če še ostanemo pri tem, ne vem, sej, v bistvu imam dilemo, gospod Fištrovec, kaj je, mislim, se mi zdi, da pravna vprašanja, mislim, poleg tega, poleg gospodarske krize so ta pravna vprašanja oziroma pravna država, da je to tista točka, kjer je ljudem prekipelo. Tudi. Ja, samo to je zelo zanimivo, kar zdaj poslušam. Ne, sigurno je zelo zanimivo, ampak ne vem, koliko je zanimivo za vse gledalce. Bi pa pač malo pogledal na stvar z perspektive protestov na Slomškovem trgu. Ja. In sicer, ko se govori o pravni državi... Ker vsi zahtevajo, mislim, ti protestniki, vse posod je zahtevajo pravno državo. Pravno državo, ne, veste, tu je sociološki pogled, pa da se nam za sociologijo skriva, ja. Ampak malo torej manj pravni pogled. Ne. Govori o tem, a pa sociologija pa že dolgo ve, sociološke raziskave že dolgo ve, da je velik kriminal mogoč samo v povezavi med elitami oblasti, konkretno politiko, direktori in finančniki. In seveda tudi pravniki, ki jim služijo. Ne. Pravo služi vladajočim. Ne. In kaj se je v Sloveniji zgodilo? Naenkrat imamo 4 milijarde slabitev v bankah. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo 4 milijarde denarja, ki ga je nekdo odpeljal iz bank. No, se to, ne zato, mislim, da ta gospa spraševala ja, prekleta. Seveda, ne, za, seveda, ne zato, ker so to bili tako veliki poslovni riziki. Tako je. Ampak zato, ker so se krediti devali na lepe oči klientelistično. To trdim. In to lahko trdim s primerom nove KBM. Pa je to manjši del zgodbe. Potem je še tu Nova Ljubljanska banka, je še tu A banka. To so samo recimo te tri državne banke. Veste, koliko denarja je to? Kake muke doživlja Slovenija za vsakih 100 milijonov evrov, ki jih je treba na nek način spraviti v proračun ali pa iz proračuna preko žepov ljudi. Tu se pa kar molči. Tu se pa kar molči. Pa nočem biti zdaj populist. Ampak to je problem in ko se zahteva pravna država, se to zahteva. Ne se potem zafrkava z nekim direktorjem banke, da ima, da je dobil neko stanovanje za 200 tisoč evrov ali kaj takega. To ni problem. Problem je v tem, da je lahko šlo za milijardo evrov kreditov, za katere so strokovne službe vedle od vsega začetka, da tega denarja banka v 50, 60, 70% ne bo videla. To se pravi, vi in, razumete problem pravne države ravno ja, na tej točki, ne v sojanju. Valda, pa ne se zdaj tukaj nekaj, bom rekel, to je. Igrati ping-pong, pa bomo zdaj tu nekaj take. To je problem. In v to zagrist. In vlada, ta ali katerakoli druga, ki bo v to zagrizla, prejšnja v to ni zagrizla, ne? Ki bo v to zagrizla in ko bo se začela s tem boriti, bo dobila ljudsko podporo. No, ker to je problem. Se zelo strinjam s tem, kar smo slišali in ta vlada je v to že zagrizla z zakonom o slabi banki. In bom takoj povedal, zakaj. Opozicija je vse skozi ugovarjala temu zakonu o posebni agenciji za preverjanje bančnih, bom rekel po domače vedeno, izgub. In to zaradi tega, ker je predlagala rešitev, naj banke same zakrpajo svoje izgube. Oziroma se v celoti prodajo skupaj. Naj banke same zakrpajo svoje izgube in naj same preverjajo, kam je šel ta denar. Tega, če bi to delale banke, tega nikdar ne bi zvedeli. Vse bi šlo pod plašč bančne tajnosti. Če pa dobimo agencijo, na katero se bodo prenesle vse te terjatve, vsi te izgubljene milijarde, potem bo pa treba prenesti seveda tudi spise, in iz tega bo seveda pa jasno, kdo je dobil ta denar, ki je šel, kot ste sami povedali, gotovo tudi v žepe, kdo je odobril ta kredit in pod kakšnimi pogoji to dobil. Mrsik je bo postalo jasno, to pa seveda povzroča veliko znemir in opozicija ta trenutek temu vse skozi nas prodluje, zaradi tega je vložen tudi referendum,
bomo videli, kako bo odločilo ustavno sodišče. In v primeru, da bo ta zakon zaživel, se bo začelo uresničevati prav tisto, kar ste pravkar opredelili kot glavni problem te države. Več replike bi jaz predlagal. Bomo takoj nadaljevali z replikami, predlagam samo, da pogledamo oglase, ki me opozarjajo. Pa takoj nadaljujemo. Dam vsem besedo.